Verjeli ali ne, tole je Kim prvi karavan v razredu limuzin. Ja, Optima je bila do zdaj na voljo le kot limuzina, po novem pa ima lahko tudi takšen velik nahrbtnik. In se mi zdi kar pametna poteza od Korejcev, Sports Vegan mu pravijo. Sports lahko mirne duše damo pod narekovaje, ker zaradi športnosti ga ne boste kupovali, ga boste pa zaradi tega. Tukaj je moja vetrovka. Prtljažnik sprejme 552 litrov, kar sicer ni noben rekord, je pa vseen dost in vodila se za razliko od limuzine tukaj ne pogrezajo v prtljažni prostor. Poleg tega ima še lepo ravno dno. Tukaj ga je zaradi počasneje spuščajoče strehe kot pri limuzini še malo več za glavo, pa tudi sicer ga je ogromno, ampak od 4,85 metra dolgega avta pač pričakujem, da je prostoren. Enacelihsedemlitrski turbodizel klopota tam na spredi. Pa mogoče mu delam krivico. V bistvu je kar uglašen in ne ropota kot nekateri. Nemci. 104 kW moči premore oziroma 141 kon. Na kratko, ne zdi se dovolj močan. 11,1 do 100 je, no, ne ravno bliskovito. Vozniki velikih karavanov so vseeno malo bolj zahtevni, je pa to pri nas edini motor v ponudbi. Zato je pa vsaj varčen, brez težav pije manj kot 7 litrov na 100 km in 70-litrskim tankom lahko dejansko prevozim več kot 1000 km brez dotakanja. Sedemstopenski dvosklopčni menjalnik je relativno ok, za večino voznikov bo ta kombinacija kar prava. Samo na cukanje pri manjših hitrostih se boste pa morali malo navaditi. Vozne lastnosti niso slabe. Avto precej dobro leži na cesti, pri bolj dinamičnih zavojih edino občutek na volanu kar nekam izpuhti. Premalo se upira, zato bi si želel še malo več trdote, da bi bolj vedel, kaj se dogaja tam spodaj, če že v imenu piše sport, a ne? Čeprav tale Kia ne ponuja toliko prostora kot Škodin Superb in se ne pelje tako dobro kot Mazda 6, je kot celota še vedno zelo ok. Enega najboljših sistemov za avtonomna vožnjava. Sliši se kot odličen kompromis, ampak za tale avto hočel kar 40 jurjev oziroma 38 s popustom. Ja, prav cena in okrnjena izbira med motorji boste poskrbeli, da jih ne bo veliko na cesti.